Živjo! Evo jo. Medalja na svetovni dubu itak vsak, ne? Iz tega le Monaco run, da rečem. Ja, takole je bilo. Ba je, da 3 mesece ni padal kle v Monaku. No, danes je bil kot nek sodni dan. In zato je bila tekma 45 minut pred štartom odpovedana. Se pravi, tato dolga, ne? Kar sem po en stran, mi je bilo čist fajn, zato ker res 30 km je velik, jaz tega nisem navajen, tako da sem imel možnost teči City Trail Run, se pravi klele, City Trail, ne, ko bi rekel, trail po mestu, pa moram reči, da ima čist pravo ime, zato ker zelo zanimivo, levo, desno, po parku, cik-cak, ne, po stopnica, gor, dol, take stvari, no. Tako da moram reči, da mi je bilo všeč, edino, da ne govorim, da ne zgubljam besed o znakah, zato ker sem, po moje, da več kot pol časa sam razmišljal o tem, ne, a je težko, ali ni, a grem hiter, ali ne vem, ali se še preganjam, ampak, a sem na pravi poti, ali ne. Tako da, ja, no. Je bilo vse skupaj malo tako. Sem pa zmagal in moram reči, da kaj ne rečem, no. Zadovoljen sem, ne, nekaj. Ja, kakor sem rekel, 30 bi bila predolga, tako da čisto v redu tole. Plus to, da grem jutri še na petko, pa bom z raznimi čeptegeji, pa ne vem kaj teko, ne. Sicer se bom usmešil, ampak dobro, izkušnja bo, ne. Zdaj pa je dež pojenjal, ne. To je kot za nalož, ne. Se pravi, ura je 4:30, do zdaj praktično je dežval in od zdaj naprej tudi ne bo, tako da samo na dopoldne tekme je dežval. Ampak kaj čemo, ne, to je vreme. Tako da jaz bi izkoristil, ne, pa šel en tekec po mestu, da vam še mesto razkažem, ne samo trejla nad mestom, pa razgled v mesto, da gremo še v v srčje, kakšne tele barčice pogledati. Čevle imam, ampak da so suhi, ni samo umevno, ne. Klele v sobi ni radiatorjev, tako da dovoljte, da vam pokažem svoj izum. Takole. Temu bi človek rekel sicer kopalnica, ne, ampak nekaj zelo ropota. Tako da, danes je to sušilnica. Ampak veste kaj? Tole je že skor suho. Za vsakim dežjem posije sonce. Veste kaj je dobro, ne? Ker se snemam, ne, pa to ponad ljudi tako malo čudno gleda, kaj ta dela, ne, sebe snema. Klem, vse noben ne razume, tako da lahko flancam, kakor hočem, noben me ne razume. Vse jaz njih, jaz pa tudi njih ne. Takole, že tečemo. Malo bom šel po mestu, gor dol, tudi kakšen del tam, ker smo imeli tekmo. Marička, pogledajte te valove, to mogoče, tle se sploh ne vidi, ampak to je tako, no vem, 2 metra. Tamle nad mestom je pa moja pečina, moja. Aha, pa sem najdel heliport, no pa le, takole se nič ne vidi, da le se bo videl. No, klele, pridejo iz Nice, iz letališča, tukaj gor očitno, ne. Zvedel sem pa tudi, koliko to stane in sicer sem mislil, da je več. 190 evrov, tako da jaz se še nisem pelil s helikopterjem, pa se nočem z recimo z reševalnim, ne. Tako da, ne vem, kaj pa vem, je zihar adrenalinsko, ne. Mogoče pa nekoč, ne, tole izkoristimo.
palača, naslednja destinacija. Ne, noter seveda, ne. Tok visok še niso, ne. Bom šel pa gor, koliko je zanj zvečer, da jo vidim še podnev. Tudi vam pokažem podnev. Ni šlo, ne? Palača. Moram reči, da je... Kot se neče po zim. Na vse je zima. Da je po noči lepša, ker je osvetljena, pač ne. Ampak ja, je kar... Prostorna pa je, ne? Glavna selfie točka, ker če bi zdaj obrnil kamero, bi videli, zakaj sem to rekel. No, mi smo naredili tudi na tekmi krogec tukaj okoli, tako da jaz grem v nasprotni smeri zdaj, pa v precej bolj umirjenem tempu. Evo, razgled na drugo stran polotoka. Tole vse je nasuto. Ne? In pogledajte, koliko prestižnih stanovanj je to na voljo. En kup. Tam je pa štadion, teli loki. In za njim naš hotel. Ena največjih katedral, kar sem jih videl. Ogromna in lepa, spucana. Še noter se pride. Muzej. Tudi vse je ogromno in tudi ta muzej ni izjema. Car. Opravil sem zelo pomembno stvar. Praznih rok namreč ne morem domov, ne? Ja, no tako, to sem se pa kar zavezal, da vedno kakam grem, prinesem nekaj domov za vsazga, pa vedno za na hladilnik magnet, to tudi obvezno. Zdaj pa še malo do štartno-ciljnega prostora, slišim šundar, pa do kazinoja, pogledati, če je kak Ferrari spet tam parkiran. Ciljna ravnina. In danes sem tudi tukaj pretekel. Jutro bom spet, ne? Da pokažem še, oziroma, ko je? Tole po tele cesti vozijo, se pravi, formulo. Tukaj, le, ki sem zdaj, mislim, da so boksi. Tole spodi ob morju grejo pa mim, pač. Štart, ali kako bi temu rekel. Kam pa ti? No, temle so včasih tekmovali. Vse niti na en, ko je to za en. No, mogoče Mercedes. Šli so pa, oziroma še zdaj grejo, no. Po klancu tjale gor, kam gremo tudi mi. Ni Mercedes, Bugatti je. Bugatti. Nač tazga, kak lijo pri nas. Tako od oka enih 50 metrska jahta, kaj tazga, no.
in pa pol otok s tole Prinčevo palačo na koncu. Kazino. Ene par vagnov je kar hudi, ja. Glejte to. Rolls Royce, ene pol milijona. Pol je klele, ko je to nek Lamborghini. Urus, ja, Urus, evo ga. Ta ne vem koliko je, ampak pocen zihar ni, ne. Pol tole, ki je pri nas, ne vem, 150 jurjev, to je drobiš. Glejte tega le. No, svoj motorja nima. A veste, da moram nekaj povedati, da je to tukaj je prav smešno, ne. Smo taki, kot jaz, ne, glejte me. Takole, v cunjah za vse skupi, ne vem, kaj pa vem, 30 evrov, pa pa kle kakšna, predvsem kakšna, ne, zadi, ki ima kakšen šal za ene par jurjev, ne. In pol smo mi vsi, ne, se naslajamo na te avte in gledamo, kada so iz vesolja vrleteli. Enim je pa to čistko, ne, to je eden izmed mojih 20 avtov v garaži, ne. Ampak svet bom rekel, ne. Ne vem, mogoče so, verjetno, no, so celo bolj, manj zadovoljni, kot pa mi, no. Tako da, ne, nič ne manjka, rad pa vidim tole. No, tukaj gre formula, a? To pa si sam lahko predstavljamo, koliko to leti tukaj v vinku. In mi smo tudi tukaj leteli, ampak, ne vem, desetkrat počas, ne desetkrat. Več kot desetkrat počasnej. Moram pa nekaj povedati, ne. Te ljudje to pa tako olikano vozijo, da se pa mi, ne, lahko res sam skrijemo. To ti ustav, ki si ti 10 metrov stran od prehoda za pešce. Tako da tukaj pa res brez, ni pardona, no, bom rekel, glede tega res. Še ena izmed norosti. Glejte, tukaj je, kaj pa vem, tukaj je že zelo globok, takoj. Na pilotih gradijo ogromen hotel. Pa še tja naprej. Še druga stran kazinoja. No, te dve sta tudi omembe vredni, ne. Tole H, se pravi za en helikopterček lepo pristata, ne. Tale ima ena, dva, tri, se reče palube. Noro, noro. A naredimo en test. Moj korak je dolg, tako, če ga malo podaljšam, cirka en meter. Odemo zmer tole, pa še Garmin nam vklopu, da vidimo. 7,3 in 0. In gremo. 1, 2, 3. Jaz sem jih naštel 85 korakov. Garmin prav iz 7,3 na 7,4. Marička, pomagi. Pa dajmo eno povprečje vzeti, ne. Pa reč, da je tole dolgo 90 metrov. 90 metrov. Široka je pa, ne vem, tudi 10. Tako da. Pa 3 palube. Pa še spodi, pa še zgori. Za spremljavo 900 konjičkov klele noter skupaj. Čevniček, ne.
že tako dolgo laufam, ne, oziroma bolj snemam, da bo že tema počas, tako da gremo nazaj v hotel. Dobro jutro. Moram reči, ne, da imam kljub temu, da tekma ni bila dolga, bila pa pač intenzivna, no. Imam malo težke noge, tako da današnja petka bo bolj tako, ne. Tok, da grem, no, bom rekel, če sem že kle, zakaj pa ne. Tako da ja, ni dežja in počas se treba zrihtati. Niti dobro nisem mogel fruštkati, ker tekma že ob 9, tako da zgodi. Tako, ko sem že včeraj, ko sem se preveč najedel zjutraj, ker sem pač mislil, da bo dolga in pol s tisto hrano v želodcu teč, ni bilo dobro. Da danes bo boljš. Tukaj se že dogaja, jaz moram pa še po številko. Samo še 35 minut do štarta je, tako da se bo mogel hiter ogreti. Moram pa reči, da sem laufal, da sem skoraj utrujen. Številko imam, tako da to je to. Dost hecanja, bo dobro ogreti, bo letel. Tole je pa bilo. Težke noge, res, od štarta. Ampak v redu, no. Je pa zanimivo, da tako v Sloveniji recimo, ne vem, par tekačev, ne. Klele, skor sem se spotaknil. Toliko nas je bilo v tem času, ko sem jaz prišel, ne. Da grem pa še 10 malo pogledati. Pa smo spet pri Palači. Monako v soncu, ha? Koliko je to lepo. Takole, pogledati malo. Do štarta imajo še švok 10 minut, tako da jaz sem šel dol, pa malo posnel, ne, pa šel tja po progi, spet malo posnel. Sicer ni toliko, marička, ni toliko kompetitivna, kot je bila petka, ampak zihar bojo tudi kakšni dobri časi, ne. Še minuta. Reka tekačev, ampak tole ni niti približno tako hiter, kot je bil naš štart, ko so sam letel so. Eden, dva, tri, štiri, tale je po moje, ta hud, ne, GT3 RS. Audi R8, ha? Pa tale Urus. Da. Ha? Še dva Lamborghinija. Mal nižja. Lepo moje, je občutek, kot da si na tleh. Kot da na cesti sediš. Evo jih desetka. No, tukaj je 2 km, tako da jaz bom počakal, da pridejo sem. Grejo tja na obrat, tako kot mi. In tamle po oni strani, tako kot vidite, tistele tekače nazaj. No, po tej trasi smo tekli tudi mi, oni imajo pač 2 kroga. Je pa tako, ne. So kar dobri, da so najdeli sploh ravnino v tem Monaku. Tako da zahvaljujoč tunelom, ne, ki se grejo v bistvu čez tunele, je to možno, sicer je pa kle so čist sami hribi, sami klanci. Tako da je res neverjetno. Prva dva gresta. Monačan je, ne? Tako da, zihar ponosni.
No, da malo primerjamo cene, ne? To je to naselje, oziroma, ja, Fontville. Se pravi, to je to naselje, ki smo mi zraven, ne? In koliko stane? 4 milijončke za 60 kvadratov, pa 15, ne vem, neke shrambe očitno, ne? No, pol Ljubljana ni tako draga. Klele, najemnina, 12 tisoč evrov. 4 milijone 100. No, sem taj pa že orenk, 221 kvadratov. To pa je. 200 jurčkov. 432 jurjev. McLaren. Prvi grejo. Evo, še vedno ste skupaj. Bo ciljni šprint verjetno. Ne moš tega pogledati. Mogoče zaradi special barve še malo več. Sam 270, kaj pa je to? Švoh mašina verjetno. Rolls Royce. Kle pa po moje sploh cene jo niso upali napisati. Ker je pa, pa tale. Ker je pa to tako drago verjetno. Vajte to. Kakšen avto je to? Tole je zakon, tole. Old school. Ferrari. To je to. See you next year, Monaco.